Slej, oprej boš ljubljen tudi ti. Ljubi, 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 glej, kako gori tvoje srce. Ljubi, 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 ogen, da meni. Slej, oprej zajel bo vse ljudi. Ljubi, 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 glej, kako je lep zdaj ta naš svet. Spoštovane gledalke, gledalci, dobrodošli v oddaji s kuhalnico po Savinjski dolini. Dolgo se nismo videli. Kakor ste najbrž videli že na začetku, danes nam prihaja v goste, bi rekel, zdaj le zelo razpita, ta trenutek vroča, skupina Mjav. Ker pa so članice te zasedbe iz teh savinjskih logov, smo seveda se kar na hitro dogovorili, da vidimo, da svoj razkošni talent pokažejo tudi v kuhinji, ne samo v glasbi. In potem bo seveda pritisk strani moškega dela občinstva zelo velik, ker te vemo, da ljubezen gre skozi želodec. No, pa so punce tudi s kmeto in danes je z nami. Štiri jedi bomo pripravili, a ne? In vsaka od, bi rekel, članice je zavzela za eno jed, ker so vse iz lokalnega okolja, imajo doma tudi vrtove, njive, uradne kmetije. In z mano je Maša, ki nam bo pripravila solato, in sicer iz jabolk, iz zelene in orehov. Valdorska, kako Valdorska solata, ja. Kako smo jo poimenovali? To lahko rečemo tudi savinska, ampak uradno je valdorska, ne. Zdaj bi v bistvu sami solati mogoče samo na začetku, pa pa sem reč posvetila tep, ne. To je tač tradicionalna solata, izumo je en, ki sploh ni bil kuhar, on je bil Valdorf Astoria, to je en zelo znan hotel, ki ima ogromno, mislim, da ima 16.000 kvadratnih metrov prostora. In potem je bil tam en Mađar, barmen, ki pa si je to solato zmislil na hitro, ko so mogli, in postala je fenomenalno znana in se zdaj pač te inačice uporabljajo vse posod. Ker je pa zelo osvežilna in zdaj le v jeseni pač ti plodovi pridejo, klasično je noter ponavad orehi, zelena, pa rdeča jabolka, ne. Vse ostalo je pa, kar bo pač si Maša zmislila, ne. Tudi prav. Ja. Zdaj bi malo vprašal, odkot ti prihajaš? Jaz sem iz Arje vasi, hodim pa tudi malo po Libojah. Skratka, je tam, bi rekel, vzhodni del občine pod kontrolo, ne? Tako. Prihajaš torej z, tukaj, kjer imaš v Libojih, je ekološka kmetija, ne? Ja, v Libojah imamo ekološko kmetijo, registrirano, tako da prodajamo zelenjavo, sadje in izdelke iz tega. Skratka, če bi naše gledalke in gledalci hoteli kaj kupiti, ne, lahko grejo Leboje, potem tudi bolje pojejo, ne, samo da se bolje počutijo, ne. Tudi če nimajo talenta, talent pride, ne. Sploh, ko človek kaj spije, potem je talent, se potem kaj takoj zapoje, ne, kaj pravi, da človek kaj ko vzad spije, ne, potem tisto, kar misli, potem pove, ne. Aha. In zdaj bi lahko rekli, tisto, kar hoče, potem zapoje, ne, recimo, ne. Doma smo s vami muskonteri, tako da tudi kaka harmonika, kitara, zraven pa. No, pri nas tudi, ne, ampak pri nas je večji problem ta, ne, da sem jaz brez talenta in zmeri manjkam, ne, jaz sem kot gledalec, vsi nastopajo, žena, otroci, ampak lej, sej, mogoče bom še kaj z mene na stara leta, ne. Zdaj bi, kaj bi še rekli o tej solati, ta solata je zelo v redu tudi, kar se tiče zdravja, ne. Kaj ti zelena, recimo, čisti sečni del telesa, a ne. Jabolke, se veste, da imajo C-vitamin, če prihaja z ekološke kmetije, so itak super, a ne. Mm-hmm. Jih še prat ni treba. Mi bomo ukrasili malo z drobnjakom, ki ima tudi železo in ostale minerale, da ne govorimo, da orehi, a ne, ki so pa sicer gotovili, ne. Ampak ti orehi, redite, imajo podobo možganov, ne, in recimo en indijski enkrat guru mi je rekel, da če ješ veliko orehov, si bolj pameten, ne. Tako da jaz to zdaj vsak dan po pol kile, ne, kakor se pač da. Hecam se, ne, so pa zelo, imajo zelo veliko olja, ne, in so tudi zelo redilni, ne. Tako da oreške pač ješ po pameti, ampak v resnici so orehi, po mojem, še najboljši po vseh vsebnosti, da je pač mi, ki smo od tukaj doma, jemo orehe, manj indijske oreške pa to, ne. In zdaj, to sem pa hotel v vodu, imam pač povedati, da
vi tudi rade zdravo živite, ne, in nam to veliko pomeni. Ja, čisto vse po vrsti imamo rade hrano iz ekoloških logov in zelenjavo, sadje, manj mesano. No, ali skoraj nič. Imamo dve vegetarijanke. Skoraj nič, ja. Dve vegetarijanke. Ja. Pa ti si tudi vegetarijanka? Jaz sem pa... Malo mešano. Ne še, ne še. Ja, ja. Malo mešano. No, tako sem tudi jaz, ne. Ves čas se trudim biti maksimalen, ampak recimo, kdaj me pa zanese. Tako, tako. Ja. Čas jih paše. Človek mora tudi kak greh imeti na duši, ne, da je potem človek, ne. Ja. Jaz bi rekel, zdaj to jed smo predstavili in zdaj bomo poklicali že naslednjo našo sodelavko. Ja. Dobrodošla, med nami je druga članica, ne, to je Ani Frece, ne. Tudi prihaja iz Liboje, zelo znane glasbene družine, to bo sama povedala, ker to jaz do starega ata ne pridem, mi že zmanjka. Ne. In ona je tudi zemljo povezana, ne samo z glasbo, ampak najprej bi v glasbi. Torej, poleg tega, da pač delate zdaj, bi rekel, eno krasno zadevo z skupino Mjav, pripravila tudi en projekt avtorskih šansonov, če sem prav razumel prej. Ja, tudi ja. Bo v, upam, da drugo leto že lahko premierno videli tudi v Žalcu. O, super. Ja. Bo kaj v Baziliki pa v tem, ali bo to... Mogoče bo tudi kaj, ker bo govoril o ženski, ne. Vse te gobe ženske, vse vprašanje. Mogoče bomo tudi kaj kuhali, ne vemo še, ker se še piše in ustvarja. No, Ani je v bistvu zelo velika ljubiteljica, mi je povedala za čim. In zdrave prehrane, itek, si ste čule, to so vse, že tudi vidite na dal, že so zdrave, a ne. Mene so mogli posebej, v bistvu danes cel dan masirati, da zgledam to, mislim, tako Jane super zgleda, pa tamle samo, to je čisto drugače. No, zdaj bi pa mogoče povedala, da nam boš skuhala torej neko zeliščno juho, a ne? Ja, iz bazilike, bazilikino kremno juho, sprav bazilika kar iz našega vrta, potem imamo še krompir, peteršilček. Čebulo imamo tam zadaj. Čebulo, ja, mi imamo tukaj. Ja. To bo ta juhca za tak začetek. Ja, juhca, vete, koliko je? Juhca je slovenska hrana, a ne, se vete, da ni nedelje, pa muzike po željah, brez juhe. In zato pač tudi smo se mi odločili za juho. Ampak zelenjavno, ne bo. Ampak zelenjavno. In ne, v tej juhi je v bistvu mogoče je res malo manj C vitamina, ampak vsi minerali, ki pač rastejo na vrtu, a ne, vsa vsebnost v bistvu razno raznih rudnin, B vitaminov, bomo jih s to juho dobili, tako da mislim, da bomo zdravi. Pa nas bo malo pogrela za jesenske dni, ne? To, ja, recimo zdaj je že malo hladno, a ne, in to je, treba čuvati glas, ne, ker vaš glas je dragocen, ne, jaz v bistvu boljš, da ga nimam, so otroci veseli, ga boljš ne kričim na njih, ne. Tako da, jaz bi rekel tako, ne, juha bo, videli boste, da bo v redu, ne, Ani se bo tudi dokazala v tej smeri, ne, da poleg avtorskih projektov, pa glasbene skupine, poleg tega, da fajn zgleda, ne, da zna nam tudi dobro skuhati, ne. Da ne bomo lačni. Da ne bomo lačni. Ja. Ok, zdaj bom povabil že naslednjo, ne. No, zdaj z mano je še tretja članica skupine, ki prihaja iz Šešč. Ja, tako. Ana. In tudi iz ekološke kmetije, da ne rečem, da je zdaj prva, ki hodi tudi v službo, ne. In to hmeljarsko službo, Hmedad Export, ne. Doma ima ekološko kmetijo, poje v Kantemusu, v Mjavu, boh ve kje še, kar se nam sploh ne upa povedati. Ni, ni. Ja. Zdaj, kaj bi povedala o vaši kmetiji, pa kaj so vaši pridelki, pa vse, pa o projektih? Ja, mi imamo ekološko kmetijo. Naša dejavnost je, da pridelujemo žita in sicer največ piro ekološko. Imamo pa zdaj na novo tudi ajdo, pa lan bomo imeli v kratkem oves, pšenico in ni da ni. In bomo razne tudi produkte od kosmičev, moke, take stvari. No, midva bomo skuhala danes eno pirino ričoto, ne? Ja. No, tako. Kaj boš nam o tem povedala? Ja, not bomo, to bo zelenjavna, seveda, ne, ker mjav smo vse bolj na zelenjavi, ne. Not bomo dali paradižnik, bučke, pa kostanj, ki je zdaj aktualen, ne. A ne bo? Bo kostanj. Bo, ne. Potem korenček, papriko, razna zelišča. Z vinčkom jo bomo zalili. Ja, vinček je že pripravljen, lejte, tu imate tudi malo reklame, ne. To je, vidite, rubin, to je še stara. Steklo je bilo zelo kvalitetno, če zdržali vsa ta leta, pa vse težave, ker smo danes namreč, to moramo povedati,
ponovno gostujemo v našem hotelu Žalec, ki pa itak ne, je naš super gostitelj ne, in smo zelo zadovoljni z njim. Dobro, ja. Maša, zdaj bi rekla še to, zdrava prehrana, ne? Uh-huh. Pira se lahko je tudi surova, ne? Ja. Lahko se jo namaka v vodi, tam lahko tudi ene dva dni začne kaliti, je živa in to je super za nas, ne, živa hrana. No, to je me posebej enkrat en vegan pripričeval in je bil dovolj zdravitelj, ne, pa mi je povedal, je rekel, viš, to je razlika, ti ko poješ živalsko beljakovino, jo tvoje telo 10 dni rabi, da jo v bistvu sprocesira, da jo ščisti iz telesa. Na tem, če pa ješ, bi rekel, živo hrano, a ne, ti pa začne, ti še en čas v trebuhu živi naprej, ne? Ja. Ti tudi fermentira v telesu, ne? Pa več koristnih snovi dobimo, ja. Ne? Dobro, se vete, kak greh ni nič narobe, ne. Ne bote mislili, ne? In to, kak greh, tudi če je v bistvu svinske narave ali pa goveje, ne? To nima nobene zveze s pridevniki, ki jih uporabljamo v druge namene, ne? Ampak danes bomo jedli zdravo, tako. Dobro, roba je z te kmetije, mi jo bomo probali, vi žal ne, ne, vi boste videli slike, boste pa imeli recept, da si lahko to stvar naredite, tako. Ker pa imajo doma kmetijo, lahko tudi kupite, a ne, mislim, tako da vse se da zagotoviti. Tako. Ja, Ana, hvala lepa in zdaj ja, še predstavimo enako. Sladico, pa gremo pa delati. Ja. Še zadnjič predstavimo, v bistvu zadnjič, pravzaprav bi rekel še zadnjo članico skupine Mjav, torej Jasmino. Iz Zavrha pri Galiciji, ne? Uh-huh. Ki je tudi en krasen kraj. Oni tudi kmetujejo, ne? Ja, tudi v bistvu nimamo uradno kmetije, ampak za sebe pa vse sami proizvedemo. Itak je to smisel, jej lokalno, misli globalno, tako, ja. Pridela za sebe, pa veš, kaj ješ, ne? Ja, res je. Je pa Jasmina, bi rekel, poleg Maše igra še v navihankah, ne? Tako je, res je, ja. Mi no. imamo dve skupinci, tako da smo kar zaposlene. Sta ful, ne? Uh-huh. Kdaj imate pa čas potem kuhati pa to? Ja, vse v bistvu nijema tukaj časa kuhati. To še vedno naše mamice najraj naredijo, no pa najbolj dober je, ja. Ampak tudi si vzamemo kdaj čas, tako da znamo nekaj tudi. No, ker mi moški, ne, zdaj tako je še malo reklame naredim, ne, mm-hmm. moški, v bistvu mi zmeri tudi ženske, pogledamo še stepletki, kako bo tiste tri stebre držale, ali pa saj tistega kuhinskega, ne, in nas to tudi zanima, ne. Ja, znamo kuhati, da bojo vsi vedeli. Ja, evo, ja. Zdaj bi jaz tako rekel, ti nam boš pripravila sladico, ne? Ja, res je. Kakšna bo ta sladica? Presna makova rulada z rozinami. Tako da tle imamo že zmlete orehe. Potem tole v trobi, ja, mak, sladkor, agavin sladkor, kakav, kokos, rozince in dateljni. Super. Prvom ta krompir ne spada, zelo to ne smete posneti. Ne, razen, da imamo mi življajo krompir, to je pa res ne. Zdaj bi rekli, zakaj je presne sladice? Kaj bi bilo boljše presna sladica kot kuhana? Ja, vsekakor so bolj zdrave, a ne? To se mi zdi, da se brez slabe vesti lahko zelo lepo pocrklamo s totalimi sladicami. Tudi sladila, ki bova midva uporabila, so pač načeloma zdrava, ne? Ja. Ne dvignejo inzulina, tako da jaz sem za presne sladice. To je res, ja. Se pravi, če mi uporabljamo agavin sladkor, če uporabljamo fruktozo, če uporabljamo kokosov sladkor, ne? Se pravi, sladkor kokosovih cvetov, deluje na trebušno slinovko tako, da ta trebušna slinovka ne izloča inzulina in to pomeni, da v bistvu se ne kopičijo zaloge maščob v jetrih, kar je glavni problem novodobnega človeka. Res so pa presne sladice ravno tako dobre, ne? Včasih še bolj slastne. Ne? Ja, res je. Ja, ok, da bomo sladki mjavkali, ne? Tako da bomo kar predli od ugodja, ne? Ja, da bomo mjavkali. Upamo. Ja. Ok, bi rekel skupina mjav, hvala, ne? Zdaj gremo hvala. Pa na delo.
paličke so redo. To so Grega, to je paličke. Potem jo pa mali sušijo, pa pride tako, jaz da imam za v kavo. Ful je sladek. Ja. Pa ne zato, ker je sladek, zato, ker mi je dobra kava. Ko mi je pa otroc, ko mi to odkrije, ki imam, ko mi to pojeje. Vprav sem, da tako kapira lej. Ja. To je čisto redo. Ja, se jaz imam rada bolj, tako, nimam rada preveč. Če bo, ne, to može zdaj vtiri par minut. Se bo še vrežilo, to malo podelala. Ne? Ja, ja, ja. Naš pa Grega, pomoč. Sam to ni v redu, ne? Če ne, ne, pomoč, en firma. Imaš jo, ja. Ne, ne moš ne zram jest. Basilika. Ne, pa če imaš solato, ne, ne. Ma, ma, lak jema. Lak, ja. Ja, samo je zdaj, zdaj bomo drugi problem rešiti, ko imamo nekaj tekoče, a ne? To je kaj, da. To, Pet. Čas hitro teče. Ni pomembno. Si ga lepo zna, ne? Ja, se meni. Ne. Sam skozi nekaj probuje, pa miži že odkot sem jaz, jaz dolek sem glipčen pa to, ne, pa vse to. Sam treba, jaz sem to pojest, ne? Ja, kako pa ne, moš probat, a ne? Pa ova traktet ima dieto, probam tist.
Uno otrok ima drugačno dieto, probam tist. Žena ne je mesa, probam tist, a veš, to. Se pa ne bere. Glavna preskočevalka. Zdaj si se pa izdal, Grega. Na televiziji. Kako se to snimaš? To treba. Čekaj, ko že ideje s tebe izdam, da se spomnim, ko si že se spilo. Bom nekaj snimal. Grega, hiter. Kaj se jih boče, ne bojo na tebi. Grega, hiter, pomagi. Maj se mora pražiti, sam se mi malo hočeš gati. Ne može dan kar vodo, kar ne, papirje. Vidite tu stvari. Če ne, pa so še malo pomagali. Če bo vidite roke, da bo vidite. Prej te je vuna suvala v roko, ne? No, kaj pa zdaj? Noro, noro, le. A zdaj jim pa bom skole malo. Kaj te miši? To mora biti lepo sučno, desno sučno. Desno, desno. Da imaš skil, da boš malo... Sam roka me že boli. Jasmina, prid mi pomagati. Pridiš vrklat. Pa to bi jaz dala malo v mašino. Seveda. Tele, malo za meji me. Res? Res? Te bo prav dolej. To je bolj gor. Aktivno, ne? Ja, si na svojo, najko da znaš. Se si jo lahko postaviš, te le. A mora biti, to mora biti. Kost, kaj, vam pridi. Kost. Nem, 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 nem. Se dole imamo dosti. Jaz kar čokolado jem. Ja, a to je vse. To je vse. Poletamo še. Čak, to je vse, daj. Poletamo še. Kako delo, ja. Jo, da se je bo rekla, da ne spim. To so pa hitri obrati. Ja, ja, ja. Tule noter poštala, recimo, ne vem, da si na 2 dici kisle smetane, pa bo bo vso zdaj špril, tako da je paša, ne? Ja, pa kaj pa še not? So, malo soli, ne? Drobnjak. Drobnjaka malo, ja. Kaj bi še lahko dala? Pa tako je tako, ne? Fageto. Ne, prosim. Poskušam! Ojoj! To nekaj posebna del, a to so ti trepali na njih? Ste videli dole še? Meni se ti zdi, da ve. Ni bil. Maš dejte. Ti si s tem, jaz ne znam. Si pa strkovno naredil, veš? Ja, bo lepo strga. Otroci, izvolite. Ko pa gremo, da ne postrežemo. Mali snadka. Čeprav si ne predstavljam jabljo, da ni prelivo. Zelo dobro. Pa zdaj pa... Gledalke, spoštovani gledalci, tole so naše gosti danes pripravile.
Kot vidite, imamo pred sabo se pravi, juho iz bazilike, imamo pirino ričoto, imamo valdorsko solato posavinsko in domačo presno sledico. Jaz bi se našim gostjam prav lepo zahvalil. Hvala za povabilo. Malenkost. Mi vas bi še povabili, sam ponovati iz tega navabimo dvakrat. Ne? Kamermani so že tudi zelo lačni, on pol zelo pritiskajo, tako da moramo to, ta zadnji del zelo hitro zaključiti. Bi še pa opozoril, da ta servis, na katerem danes vidite, da je nekaj posebnega, ne, so nam zelo prijazno posodili v Arterijana, to je podjetje v Novem Celju, ki v bistvu imajo tudi malo prodajo, imajo krasne kose, porcelana, tudi steklenice, kozarce za vino. Vsekakor hrana in pijača bolj prija, če je postrežena tudi v čem prijazno. Ne? Jaz bi še enkrat hvala lepa vsem štirim, veliko uspeha hvala. V karieri, tudi v kuhanju seveda, ne? Ampak najbrž je bolj pomembno tisto, kar pač počenjate v glasbi. Ne? In hvala lepa, do nasvidenje. Do naslednjič. Naslednjič, sigurno. Čau. Čau. Hvala. Hvala. Ha ha ha.